To moramo upoštevati. Dajmo razumno razpravljati, no? Pa povejte, ali zdaj le imamo teritorijalni stik? Ja, vejte, tja, pa izvajate suverene pravice, boste videli, kako ga v resnici imamo. Ampak kakorkoli že, jaz sem podal pravno, natančno analizo, da je treba ločiti mednarodno pravo od pravo države navznotraj. In zakaj sta to dva različna svetova in zakaj je pravzaprav odločitev ustavnega sodišča pravilna. Kako je treba zdaj od tu naprej ravnati, seveda imamo vsak svojo presojo. Ampak manevrske možnosti so tako relativno majhne. Trudno je edina manevrska možnost zavrniti, ki mislim, da je slaba, ali sprejeti in potem delati na vso moč, da poskušamo čim bolje prepričati arbitražni sporazum v svoj prav. To je pravzaprav edino, kar je ostalo. Zdaj bomo končno dali besedo profesorju Šturmu. Jaz bom še enkrat povedal, mi smo na to okroglo mizo povabili vse relevantne strokovnjake, ki so se v tej temi izrekali in za katere nismo imeli občutka, da bi bili Marko je uporabil tako malo bolj direktno besedo, jaz bi rekel, da bi bili politično inštrumentalizirani in od prisotnih, nihče ni takšen. In prosim, da to upoštevate, vsak doma pa seveda svoje mnenje. No in zdaj končno pri besedi profesor Šturm. Ja, hvala lepa za besedo in lep pozdrav vsem, ki smo danes tukaj. No, naj na kratko pokomentiram izvajanje spoštovanega kolega Pirnata, da bi zašli v mednarodnem pogledu v veliko zadrego, v primeru, ko na referendumu arbitražni sporazum ne bi bil sprejet. Sam mislim, da ne, pa bom sam povedal zakaj. Zato, ker v tujini se za to malo kdo zmeni. Radi se to tako. Glejte, tujina je bila predvsem zainteresirana, da se reši vprašanje blokade Hrvaške pri njenem vključevanju v Evropsko unijo. In ta, bom rekel, ta zadeva je rešena, to je bilo edino, ker je tujino zanimalo, kako je bila ta zadrega odstranjena in kaj bo poslej naprej, verjemite mi, to tujino zelo malo briga. Ne nazadnje, v sami Evropski uniji so med številnimi državami odprti spori o mejah, nekateri so stari že več kot 100 let, recimo med Španijo in Veliko Britanijo v Gibraltarju, med Španijo, Portugalsko, Nizozemska ima odprte teritorijalne meje v določen smislu, tudi s sosednjimi državami. Tako da to so zadeve, ki so in s katerimi se da mirno živeti, tako kot se živi tudi dan danes naprej. Tudi dan danes nobena ladja tujega ladjarja, ki pluje v Koper, ni pod nekakšno kontrolo, ne takšno ali drugačno ali inšpekcijsko, recimo od sosednih držav. Ne, mirno plujejo v Koprsko luko in za nas se zdaj v tem trenutku ta položaj, ki nam ustreza. Tako da te bojazni jaz ne delim, ne, in to sem pa želel najprej povedati. Želim pa zdaj povedati še nekaj v zvezi z današnjim dogodkom v parlamentu. Moram priznati, da me je nekoliko potrl, kajti mi se nahajamo danes v spomladi v 20-letnici, ko je Slovenija prešla iz nekdanjega totalitarnega političnega sistema z volitvami v sistem, ki se je kasneje nakazoval, sistem svobodne demokratične družbe in tudi z osamosvojitvijo, ki jo kasneje zmagovito dosegla v državno obliko. Mi smo bili takrat na poti, da iz predmodernega stanja pridemo v stanje moderne, demokratične in pravne države. Vendar dogodki, bom rekel, zadnjega časa, ki smo jim priča, me žal prepričujejo, da smo v tem razvoju dosegli
en ali dva koraka nazaj. Zelo težko vidim je govoriti o tem, da v percepciji, to je v razumevanju, v dojemanju naše politične elite, ki je trenutno na vladi in kar se prenaša tudi na razumevanje ljudi, da gleda na Slovenijo kot na državo, kot na moderno državo. Včeraj sem ponovno slišal, sem spremljal izvajanja predsednika vlade, ki je spet, kot že veliko kot prej, govoril o Sloveniji kot o deželi. Trikrat je rekel dežela, potem je pa enkrat slučajno rekel država, pa se je takoj popravil, ne, je rekel dežela. Mi smo dejansko s tem sociološko gledano in politološko gledano na stanju predmoderne države, Slovenijo je dejansko se nahaja v statusu glavarstva. Sosedna Avstrija ima, kot veste, 9 takšnih pokrajin, ima 9 glavarjev in se svojim ravnanjem izkazujemo, da se tako tudi zavedamo in da tako tudi ravnamo. Država ravna državniško. Država si odpira okno v svet. Glavarstvo je v nekem zakotu. Glavarstvo se s takimi problemi ne ukvarja. Žal smo v tem položaju. Zato tudi na to ravnanje, ki se dan danes dogaja, gledam tudi v luči neke druge stoletnice, se bom nekoliko izposodil. Pred 100 leti je prišlo do prodora avantgarde na umetniškem področju, seveda, da se razumemo. In sposojim si termin, ki ga je takrat razvil Hlebnikov na področju avantgarde, ki je govoril o zaumnem ravnanju. Vse ne opredeljujem do tega umetniškega pojma, ne, je avtonomen in samostojen in sve vanga ne želim opredelati, vendar ga samo parafraziram, ga uporabljam na tem mestu, za umno ravnanje namreč tisto ravnanje, ki je za umo. In na to se moram žal spominjati, ko z nekoliko potrtim pogledom dan danes spremljam dogajanja v slovenskem parlamentu. No, ampak na nekem področju, naj še to povem, ko že imam besedo, je pa Slovenija v zadnjih 20 letih pa vendarle dosegla, bom rekel, nek opazen razvoj. Če je bilo takrat mogoče že zapaziti prve znake nekega začetnega stanja kleptokracije. Kleptokracija je, po domače povedano, vladavina zmikavtov, vladavina predrznih tatov, pa lahko dan danes ugotovimo, glede na stanje, v katerem smo, da smo pa na tem področju dosegli znatno višji nivo. Dosegli smo nivo. Dosegli smo stanje, ki mu v teoriji pravimo kompleksna kleptokracija, torej zelo visoko stanje razvite kleptokracije. Naslednje vprašanje bo namenjeno dr. Ruplu. Namreč ena stvar zelo, zelo bode oči pri celotnem tem postopku podpisovanja in ratifikacije in tako naprej. Namreč vsi se boste spomnili, da je bila ena od ključnih predvolilnih obljub, ki smo jih poslušali pred zadnjimi volitvami, od tistih, ki so potem na volitvah zmagali, da bodo o vseh ključnih vprašanjih iskali nacionalni konsens. To se pravi, da bodo vladali na ta način, da bodo poprašali za mnenje tudi opozicijo, da bodo poskušali doseči čim širše soglasje, zlasti v pomembnih temah. In zdaj smo pri neki temi, ki je resnično pomembna in je verjetno poleg reševanja gospodarske in finančne krize v tem mandatu najbolj ključna strateška tema države. In smo bili priča nekemu postopku, ki je bil pravo nasprotje tistega, kar je bilo obljubljeno. Jaz prav dosti te diplomatske zgodovine natančno ne poznam, se pa spomnim, da je pokojni dr. Drnovšek šel podpisati sporazum z Račanom, potem, ko je dobil soglasje najmanj 2/3 večine v državnem zboru, odboru za zunanjo politiko.